Pozdravljeni. Stojim na razgledni točki v občini Sevnica, v občini, ki je prava zakladnica takšnih naravnih prizorov. V občini, ki je ena največjih v Sloveniji in zajema več kot 100 naselij. Po svoji zgodovini pa je nedvomno ena najbogatejših. Da pa je občina Sevnica prava zakladnica doživeti, pa vam bomo pokazali danes. Ajdovski gradec sodi med najbolje raziskane naselbine starih ljudstev pri nas. Tako so domačini že v letu 1811 odkrili rimski nagrobnik in sarkofag. Kasneje pa so arheologi opravili natančnejša raziskovanja in izkopavanja. Tako je danes tu mogoče videti restaurirane ostanke pozne rimske oziroma zgodnje krščanske selbine iz 5. in 6. stoletja našega štetja. Že za časa Trubarja so ti kraji sloveli po tem, da vsak hrib krasi lepa cerkev ali kapelica. No, če je to takrat bil kamen spotike, nam danes ob teh veličinah vsekakor ne more biti žal. Medtem, ko je človek okoliške hribe okrasil s cerkvami, pa je narava poskrbela, da v začetku maja v modrini encijana zacveto travniki in grmovnice zažarijo v rumenih cvetovih azaleje. Velika posebnost teh krajev pa je gotovo tako imenovana Lutrovska klet. Na grajskem pobočju zgrajena enonadstropna stavba s portalom in stolpičem. V njej je Lutrov nauk učil pisec prve slovenske Biblije Jurij Dalmatin. Ob nastanku je bila to molilnica, ki so jo spremenili v grobno kapelo s kripto, kjer naj bi bila pokopana sam Inocenc Moškon in njegova žena. Bistven sestavni del Lutrovske kleti pa je poslikava, ki je ohranjena iz časov okoli leta 1600. Po načinu slikanja gre za redek primer slikarske tehnike v oljni temperi na običajni slikarski podlagi. Odtod tudi živost barvnih odtenkov in slikarskih učinkov, ki jih z običajno tehniko freske ni mogoče doseči. Če pa iščemo tisto, po čemer je Sevnica zares znana, potem je to tisto, kar je tu že več kot 900 let. Čarobni grad Sevnica. Pa vi? Gospod Kanon! O, dobro jutro! Prehladil sem se. Čaja nisi skuhala, čaja. Ker ste tako pridni, vas bo moj Ciril popeljal v učilnico. Tam bom mu pa kjer ga povedal. Ali je prav tako? Takšen razred imamo pa pri nas na gradu. A veste, kaj je tole? Ja, res je. Računalo. Ta mogočni grad tukaj gori sem dal se zidati zato tako mogočnega, ker so tukaj doli v Savi hodili Turki. Tisti, ki pa se poročijo pri nas na gradu, se potem še v tej prelepi dvorani slikajo. Oops.
Zgleda, da sem jaz naslednji na vrsti. No, takšno poroko na gradu bi si verjetno želel marsikdo. Tisto, kar pa je tu še posebej zanimivo, pa je to, da se na grajskem pobočju nahaja kar 500 trt modre frankinje. Včasih si jih ogleda kar sam baron. Na desnem bregu Save se občina Sevnica ponaša z najlepšimi vinogradi. V vasi Malkovec govorimo celo o amfiteatru vinogradov. Od tod tudi najboljši pridelovalci kralji cvička. Pa ne samo cvička, njihov kmečki turizem slovi po odličnih domačih salamah. Vse od leta 1962 se namreč v Sevnici odvija salamjada. Posebno tekmovanje, na katerem izurjena komisija preverja in ocenjuje domače salame, samo domače salame. Tekmovanje se odvija pod gradom, na glavnem trgu, in sicer vsakeč 10. marca na dan mučenikov. Pomenljivo, ne? Posebnost tega kmečkega turizma pa je, da si lahko hrano ulovite kar sami. Sava, najdaljša slovenska reka, je v mnogočem vplivala na razvoj okoliških krajev. Bila je plovna reka, po kateri so več kot 500 let splavljali les, posekan v bližnjih, pa tudi bolj oddaljenih gozdovih Savinjske doline. V splave povezane hlode so plavili vse do izliva v Donavo pri Beogradu. Sava pa je v Sevniško dolino naplavila tudi veliko rodovitne zemlje. Sprehajam se po največjem sadovnjaku v Sloveniji. Sadjarstvo ima v teh krajih zares bogato tradicijo. Utrjevala jo je predvsem sevniška voščenka, jabolko, katere glas je dosegel vse evropske dvore. Pravijo, da vsakdo, ki ga enkrat poskusi, se mu nikdar več ne more upreti. Kolesarje, pohodnike in ljubitelje planin vabijo k raziskovanju številne poti in stezice. Večina jih vodi na Listco, eno najvišjih razglednih točk. S cvetlicami poraščeni planinski travniki ponujajo sproščujoče sprehode, ob katerih lahko s pogledom objameš vso deželo. Tisti najbolj pogumni pa si lahko privoščijo posebno doživetje. Let z jadralnim padalom ali jadralnim zmajem. Že prej omenjena salamjada, sevniško-grajsko poletje, bučarijada, festival elektronske glasbe, Knappenfest, Šentrok Janš, likovne delavnice, likovne kolonije. Vse to so stvari, zaradi katerih v Sevnico prihaja vedno več ljudi. Upamo, da boste v prihodnje naši gostje tudi vi.
Torej, če ste se kdaj spraševali, kam v sevniško zakladnico doživeti.